Ja. Ko to gre, stari? Ko to? Fucking shit, oh my god! Hadouken! Spet sem prišel na gorsko hitrostne dirke. Bil sem povabljen dejansko od enega mojega supporterja, rekel Dino. Videl sem, da si dobro posnel prejšič GHD, se pravi Gorjance. Do ti bom pres akreditacijo in boš lahko posnel oziroma naredil nov vlog iz enega posebnega kota in to je novinarskega. Je že začelo ropotati, pa vohat se tudi. Kako zakon privlačnosti deluje? Zadnjič, ko sem bil v GHD-ju, sem si rekel, ko bi dol za ti pres pa ta jopič? Bum! Dobim sporočilo, Dino, brat, bil pres. Kam greva zdaj? Na začetek druge vožnje GHD Lučine. Počekala bova taksi. Super. Ok, easy, nismo mi gareli, še prevezal se nisem. Ok, kam si zdaj prišel? Daj malo razložno. Šumo. Vidi, šumo. Kaj bo zelek, kaj nas čaka? Trenutno nas čaka uradna otvoritev dirke, kjer bodo imeli predsednik, župan in teli govorci svoj govor. Potem začne druga dirka, na koncu bo pa podelitev pa v samo servisnem obliku. Kdaj pa traja dirka? Ja, odvisno koliko bodo pridni, pa tudi na odo razbivali. Daj mi povej, zdaj midva kot novinarja, koliko ima kje proste roke? V bistvu roke so ful proste, moraš pa paziti na svojo varnost, pač res ne priješ na pot, kaj šmo avto. Pa se kdaj že kaj zgodil, da je kakšen avto kakšnega novinarja pobral? A se je že zgodilo, lih prvo vožno dan smo imeli eno situacijo. A res? Je bil pač en fotograf za ograjo in je avto vse približal ograji. Živjo črt, jaz sem Dino, zdravo, prejšnjič sem te videl na Gorjancih, pa te zdaj vidim spet, kako to? Več kot 10 let sem že na vseh gorsko hitrostnih dirkah v Sloveniji štarter. Kako pa rataš štarter, če bi zdaj nekdo želel štartati? Trenutno ravno iščemo nekoga, da bi ga malo začel uvajati kot štarterja, če recimo se menki zgodi ali pa če ne morem, ampak nekak ni videti velikega zanimanja po naših klubih. Ne mi poveja, je to prostovoljno delo ali je to? Prostovoljno. Mogoče je pa to problem, da ljudje danes ne dajo svojega prostega časa. Ampak škoda, strast mora biti prva, da dejansko lahko to počneš. Ne? Res je. Ja, kaj ne rečem, še dobro naprej štartuj, pa se vidimo še kaj. Ja, letos še vsaj dvakrat. Vi pa ste? Cene Čerešnovar. Kaj pa počnete tukaj? Požarno varovanje. Dajte mi povedati, ste imeli že kaj dela danes? Minimalno. Kaj pričakujete hujšega? Ne. Ljudje se počas pripravljajo, avtomobili čakajo tam že v vrsti in mislim, da če na 20 minut do pol urce bodo začeli pikirati proti cilju. Se pravi, zdaj res ta dva Twingota izven konkurence, okay. Pa so v bistvu ničle, okay. Pred vozniki, najprej taksi vožne, pa so v bistvu drifteri, pa so pa točnostna vožna, oldtimeri, potem je pa Twingo Cup, pa pa v bistvu ostala konkurenca. Črt, daj mi povej, za kva moram jaz zdaj tukaj 16 sekund čakati. Zato, da se zelena luč počke. Kar sem ugotovil je, da bi rabil čepke. Mi je čudo, da imajo oni vsi slušalke. Zdaj vem zakaj, me že boli, pa nismo niti začeli. Druga stvar, ko si tukaj, direkt za njimi vohaš ti s njihov penz. Puh! In te kar grlo boli. Teli Twingo ti zadke, jih vidiš? So Twingo Cup, Pleško Karsih malo mes, pa Lema Racing. Lema se spomnil, ki sem jaz bil mulc. On je plastike švasu. Jaz sem imel skuterja Tajfuna. Se spomnil, ki je moj friend fuknul, ki sem ga posodil. Sva slišala, da Lema pa švasa plastike in farba. In se spomnil incidenta, ki sem imel lučko pod skuterjem. Je Lema to kar odrezu, pa preštrihu. Pa sem paršil, pa sem rekel, kaj je to? Pa je rekel, jaz sem kar odrezu. So rekel, jebi ga, lučka je bila spod. Pa je rekel, v redu, ne rabiš plačati. Potem sem si zapomnil Lema Racing. A te kje strah? Ah, ni sile.
A te je kaj strah? A vas je kaj strah? Ma, niti ne. Srečno. Hvala. A veš, da me mika, da bi se sedel noter. Mogoče si pa zrihtam. Sam kva jaz vem, kakšna je procedura. A pa kak je, pustimo to. Po moje bi se usral noter. Tole je not sedet. Pa kak on gre na polno? Ti bi kar bremzu. Pa ne bremza. Tale škoda pa nekaj crkuje. Lahko porinimo, daj. Ne smej ga poriniti, je rekel ga lahko porinimo, prav ne. Ajde, ajde, guraj. Idemo oblak. Kot kaže, ne bo šlo v tole škodo. Guraj, guraj, guraj. Fajn je vidjeti take stvari, kaj imaš dostop. Ni to, sam gremo gas pa vozi. Dim prvi, kaj počneš kaj tle? Sodniki. Pip, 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 pip. Pa to je ludnica, stari. Tukaj, kaj ga naredi flyby. Pa moraš biti robot, da ne čutaš. Ti zga... A ta ima benzo. Socijali, stari moj. Zgaj ne vzame eno ono bar mašino pa malo zvrta kakšno lukno da se ga sliš kaj. Evo ga, Soklič. Alo, da mi optiko narediš bolj Sokliču. Kjer auto pa zdaj? Lancer. Novo. Na novo. Kje si ti? Kje, čaki, čaki. Pa kaj meni gori še z glavni organizator, je zelo ti. Evo ga, zdaj pa polo z Mitsubishijevim motorjem, hibrid. Kjer zvok? Kjer zvok? Oh my god, pas ga, pas ga, pas ga, pas ga. Gled, kod to gre, starimo, gled to, gled, gled to! Fucking shit, oh my god, da bil baba, takoj bi mu dal. Zdaj so me pa všesa zabolela. Prototip. Kakšen prototip? Če je z aviona? Človek, bože, všesa me boli, a imaš kakšne čepke? Nimam. Ti? Tudi ne. Kaj je to? To je bil zdaj. Oh, kjer flyby, človek, bože. Prekinitev. Zakaj? Trojka, Stanković, neki. Koliko časa prekinitev traja? Od 5 do 1 ure tudi, tudi več. Ja. Ok, malo sem šel bliz za te flyby-e. Prišel do mene varnostnik, me je vprašal, če se imam rad. Sem rekel, mogoče to, kolikor moja bivš. Ja, vem ti bivšo, ja. Se prav tle ga oni gonijo? Tle ga oni gonijo. Kaj je folka? Je kva, zdaj treba pa najdeti en dober kot. To bom jaz kar malo preplonko od že ustaljenih fotografov. Ok, zdaj je rekel prijatelj, da dejansko, ko bo je zdaj dol prihajal, ljudje se postavijo na cesto in jih pozdravljajo. Kar se meni zdi nevaren, ampak če ni nevarnosti, ni veselja. Ti si bil na cesti. Počakati, pa spet runda. Samo en problem je, ker sem lačen. Ali jaz kot novino nisem nobenega bona dubo za jest. Pa tudi če bi ga dubo, škašna gužva je.
Volkswagen. Ni crknu! Ni! Sam je ba jedna nesreča bila gor. O, leto se je zavrtel. E, tako ti to pride na teh dirkah. Nekaj se zgodi prekinitve. Tu dobre sodnice morajo biti. Gospod Pelhan, razočarali ste me. Sem mislil, da je Volkswagen crknu, kurba pa ni. Skratka, nekaj je šlo v K. In čaka se zdaj avto vleka, da ga povlečejo nazaj. Oziroma odpeljejo. Lega, lega, lega. Že konc, jaz se pa predstavljam, da nekaj dobrega posnamam. Sem lahko bi vzel malo luka za pasulj, stari. Fant, je bilo dober? Super je. A ste užival? Ja. Zdaj bo sprejem dirkače, mogoče bo kakšna bakla. Se zberejo okoli zmagovalca. Skratka, norišnica, to je to, zaključek je bil. Še en dan dober, nove izkušnje, nove zadeve. In kaj ne rečem, upam, da ste uživali, pa se vidimo naslednjič. Like, share, subscribe.